Preden je Nokia postala znana po mobilnih telefonih, ni imela nobene povezave s tehnologijo. Nokia se je začela kot majhno podjetje, ki je na Finskem izdelovalo papir. Težko si je predstavljati, da je podjetje, ki je nekoč samo predelovalo les, postalo eno največjih imen v svetu mobilnih telefonov. Zgodba se je začela leta 1865. Finski inženir Fredrik Eidestam je postavil tovarno celuloze blizu Brzic Tamarkoski v mestu Tamper na Finskem. Tovarna celuloze je tovarna, kjer les predelajo v mehko snov, ki se uporablja za izdelavo papirja. Finska je primerna za takšno dejavnost, ker ima veliko gozdov in močnih rek, ki jih je mogoče uporabiti kot vir energije. Posel Eidestama je rasel. Leta 1868 je zgradil drugo tovarno ob reki Nokianvirta in v mestu Nokia. Ime Nokia izhaja iz imena tega kraja. Leta 1871 sta podjetje ustanovila Fredrik Eidestam in Leo Mekas. Dolga leta so bili papir in leseni izdelki glavna dejavnost podjetja Nokia. Vendar podjetje ni ostalo le pri tem. Leta 1896 se je Eidestam upokojil. Leo Mekas je postal eden od vodilnih v podjetju Nokia. Ugotovil je, da se lahko močan tok reke uporabi za proizvodnjo elektrike. Zato se je Nokia leta 1902 začela ukvarjati tudi s proizvodnjo električne energije. Medtem ko je Nokia rasla, sta dve finski podjetji postali pomemben del njene zgodbe. Prvo je bilo podjetje Finska gumarska tovarna. To podjetje je izdelovalo gumijaste škornje, pnevmatike in druge izdelke iz gume. Drugo podjetje pa je bilo Finska kabelska tovarna, ustanovljeno nje leta 1912. To podjetje je izdelovalo kable za elektriko, telegraf in telefon. Sčasoma so se ta tri podjetja povezala. Do leta 1922 so bili Nokia, Finnish Rubber Works in Finnish Cable Works pod isto upravo. To je bila povezana uprava, vendar so podjetja še vedno ostala ločena. To se je spremenilo leta 1967. Tri podjetja so bila združena in nastala je nova Nokia Corporation. Zaradi te združitve je Nokia proizvajala zelo veliko različnih vrst izdelkov. Izdelovali so papir, gumene izdelke, pnevmatike, kable in različno elektronsko opremo. To pomeni, da je bila Nokia še vedno daleč od tega, da bi bila podjetje osredotočeno samo na mobilne telefone. Vendar pa je bil en del Nokie, ki je postopoma postal zelo pomemben. To sta bila elektronika in telekomunikacije. V 60. in 70. letih prejšnjega stoletja je Nokia začela izdelovati radije in komunikacijsko opremo. Podjetje je izdelovalo tudi opremo za finsko vojsko in vstopilo v posel telefonskih omrežij. Ko se je komunikacijska tehnologija razvijala, je Nokia začela izdelovati tudi mobilne telefone, ki so se uporabljali v vozilih. Leta 1982 je predstavila Mobiro Senator. To je bil avtomobilski telefon, narejen za nordijsko mobilno telefonsko omrežje, NMT. Bil je velik in težak v primerjavi z današnjimi mobilnimi telefoni. Tudi prenašanje ni bilo enostavno, saj je bil resnično narejen za uporabo v vozilu. Vendar je Mobira Senator pomemben, ker je pokazal, da je Nokia sposobna izdelovati opremo za mobilno komunikacijo. V naslednjih letih se je Nokia še bolj osredotočila na brezžično komunikacijo. Hkrati so v Evropi razvijali nov sistem za mobilne telefone, poimenovali so ga GFN. GSM je pripomogel k temu, da je bilo mobilne telefone lažje uporabljati v različnih državah. Nokia je zelo pripomogla k razvoju GSM tehnologije. 1. julija 1991 je finski predsednik vlade, Harry Holkeri, opravil prvi uradni GSM telefonski klic z uporabo opreme Nokia. To je bilo pomembno za Nokio, saj se je svet začel preusmerjati na digitalne mobilne telefone, Nokia pa je bila eno izmed vodilnih podjetij v tej novi tehnologiji. Toda pojavil se je velik problem. V zgodnjih 90. letih je Finska doživela hudo gospodarsko krizo. Razpadla je tudi Sovjetska zveza, ki je bila dolgo časa pomemben trgovinski partner številnih finskih podjetij. Obenem se je tudi Nokia soočala s težavami in morala se odločiti, kakšno podjetje želi postati. Leta 1992 je postal izvršni direktor Nokie Jorma Ollila. Prej je vodil mobilni telefonski oddelek podjetja. Ollila je videl, da imajo telekomunikacije veliko prihodnost. Zato je Nokia naredila veliko spremembo. Postopoma je prodala ali opustila številne posle, ki niso bili povezani s telekomunikacijami. Ni želela trošiti časa in denarja za preveč izdelkov. Namesto tega se je Nokia bolj osredotočila na mobilne telefone in komunikacijska omrežja. To je bilo zelo veliko tveganje. Nokia je bila prej podjetje, ki je izdelovalo ogromno različnih izdelkov. Zdaj pa je velik del svoje prihodnosti stavila na eno industrijo, ki se je izkazala za zelo hitro. In ta industrija je hitro rasla.
Ko pa so prišla 90. leta, je hitro naraščalo število ljudi, ki so si želeli svoj mobilni telefon. In Nokia je bila ravno ob pravem času na pravem mestu. Podjetje, ki je nekoč začelo s proizvodnjo papirja, je bilo na poti, da postane eno največjih podjetij za mobilne telefone na svetu. V zgodnjih 90. letih Nokia še ni bila največje podjetje za mobilne telefone. Takrat sta bila bolj znana Motorola in Ericsson, toda Nokia je verjela, da bo prišel čas, ko mobilnih telefonov ne bodo uporabljali le poslovneži. Verjeli so, da bo to postala običajna naprava za navadne ljudi. Zato je Nokia izdelala mobilne telefone, ki so bili manjši, lažji za uporabo in bolj dostopni. Veliko Nokia telefonov je imelo tudi baterijo, ki je dolgo zdržala in postali so znani kot vzdržljivi. Nokia je hitro rasla. Leta 1998 je prehitela Motorola in postala največji proizvajalec mobilnih telefonov na svetu. Eden najbolj znanih mobilnih telefonov Nokie je bil Nokia 3310, ki je izšel leta 2000. Ta telefon je bil preprost. Ni imel kamere, zaslona na dotik ali aplikacij. Toda baterija je dolgo zdržala, bil je enostaven za uporabo in zelo vzdržljiv. Imel je tudi igro Snake, ki je postala priljubljena pri mnogih uporabnikih. Pokrov telefona je bilo mogoče zamenjati, zato si je lahko vsak izbral dizajn, ki mu je bil všeč. Prodaja Nokia 3310 je bila izjemno uspešna. Ocenjuje se, da je bilo prodanih več kot 120 milijonov enot. Takšnih enot. Zato je še danes eden najbolj prepoznavnih starih mobilnih telefonov Nokia. Vendar pa obstaja še en telefon Nokia, ki se je prodal v še večjem številu. Leta 2003 je bila predstavljena Nokia 11100. Narejena je bila preprosto in poceni, da bi si jo lahko privoščilo več ljudi. Telefon je imel tudi svetilko. To je bila velika pomoč na območjih, kjer je primanjkovalo svetlobe ali kjer je pogosto zmanjkovalo elektrike. Prodali so več kot 250 milijonov enot. Nokia 11100. Zaradi tega je postal eden najbolje prodajanih mobilnih telefonov v zgodovini. Eden od razlogov za uspeh Nokia je bil, da so imeli veliko različnih vrst mobilnih telefonov. Imeli so poceni telefon za začetnike, imeli so bolj zdržljiv model za delo, imeli so telefon s kamero in glasbenim predvajalnikom, imeli so tudi bolj napreden telefon za poslovneže. To pomeni, da je skoraj za vsak proračun ali potrebo posameznika obstajal Nokia telefon, ki ga je lahko kupil. Priljubljen je postal tudi zvok imenovan Nokia Tune. Prvič so ga uporabili v Nokia telefonih v 90. letih. Zaradi izjemno velikega števila uporabnikov Nokie je postal eden najbolj prepoznavnih zvonjen na svetu. Ko se je število uporabnikov mobilnih telefonov povečevalo, je tudi Nokia še naprej rasla. Do leta 2005 je bila Nokia jasno številka 1 med proizvajalci mobilnih telefonov na svetu. Tistega leta je podjetje prodalo približno 265 milijonov mobilnih naprav in imelo skoraj tretjino svetovnega trga. Posel se je v naslednjih letih še bolj povečal. Leta 2007 je prodaja Nokia dosegla več kot 51 milijard evrov. Podjetje je imelo izjemno velik delež na svetovnem trgu mobilnih telefonov. Iz majhnega papirnega podjetja na Finskem je Nokia postala eno največjih tehnoloških podjetij na svetu. Toda v istem letu je bil v Združenih državah predstavljen nov mobilni telefon. 9. januarja 2007 je izvršni direktor podjetja Apple Steve Jobs predstavil prvi iPhone. Izgledal je drugače kot večina priljubljenih mobilnih telefonov tistega časa. Imel je velik zaslon in skorajda ni imel fizičnih gumbov. Za upravljanje telefona so se uporabljali prsti prek zaslona na dotik. Združil je tudi mobilni telefon, glasbeni predvajalnik in internetno napravo v en izdelek. V tistem času je Nokia še vedno kraljevala na trgu mobilnih telefonov. Toda prihod iPhona je pomenil začetek velike spremembe. Ljudje so postopoma začeli spreminjati svoje želje. Ni več dovolj, da je mobilni telefon dober samo za klice in sporočila. Internet, zaslon na dotik, programska oprema in aplikacije postajajo vse pomembnejši. In tukaj se začne največja težava Nokie. Ko je izšel prvi iPhone, Nokia sprva ni bila prestrašena. Še vedno je imela veliko prednost na trgu mobilnih telefonov. Veliko ljudi je takrat menilo, da ima iPhone slabosti. Ni imel fizične tipkovnice, kamera je bila omejena in bil je dražji v primerjavi z mnogimi telefoni Nokia. Tudi Nokia je imela svoj napreden telefon. Eden izmed njih je bil Nokia N95. Imel je kamero, GPS, Wi-Fi, glasbeni predvajalnik in druge funkcije, ki jih prvi iPhone še ni imel. Vendar pa je bila ena velika razlika. iPhone je bil veliko lažji za uporabo. Imel je velik zaslon na dotik in telefon si upravljal s prstom. Brskanje po internetu in uporaba različnih funkcij sta bila tudi veliko enostavnejša. iPhone je postal še močnejši leta 2008, ko je Apple odprl App Store. Tukaj so lahko uporabniki prenesli igre in druge aplikacije. Zaradi tega mobilni telefon ni več služil samo za klice in sporočila.
Vedno več stvari je bilo mogoče narediti z njim. To je bila velika sprememba, s katero se je Nokia težko kosala. Glavni sistem, ki so ga uporabljali pametni telefoni Nokia, se je imenoval Symbian. Operacijski sistem ali OS je osnovna programska oprema, ki poganja telefon. Symbian je bil dolgo časa uspešen. Nastal je v času, ko je imela večina mobilnih telefonov fizične gumbe in majhne zaslone. Ko so postali pametni telefoni z zaslonom na dotik priljubljeni, je bilo za Nokio težje prilagoditi Symbian, da bi sledil novi vrsti telefonov. Medtem pa se je pojavil še en velik tekmec. Leta 2007 sta Google in še nekaj drugih tehnoloških podjetij predstavila Android. Tudi to je bil operacijski sistem za pametne telefone. Številna podjetja za mobilne telefone, kot so Samsung, HTC in LG, so začela izdelovati telefone z Androidom. Zaradi tega je morala Nokia zdaj soočiti z dvema velikima tekmecema. Na eni strani je bil iPhone podjetja Apple, na drugi strani pa številni telefoni z Androidom. Nokia je še vedno prodajala veliko mobilnih telefonov. Toda pa se je trg pametnih telefonov hitro spreminjal. Do leta 2010 je delež Nokie na trgu pametnih telefonov že začel upadati. Medtem pa sta Apple in proizvajalci Android telefonov hitro pridobivala moč. Nokia je morala sprejeti veliko odločitev. Septembra 2010 je postal novi izvršni direktor Nokie Steven Elop. Prej je bil vodilni delavec pri Microsoftu. Bil je tudi prvi izvršni direktor Nokie, ki ni bil Finec. Elope je opazil, da Nokia zaostaja na novem trgu pametnih telefonov. Ime podjetja je še vedno močno, toda potrebovali so sodobnejši sistem za svoje prihodnje telefone. Nokia je že razvijala nov sistem, imenovan Migo, toda leta 2011 je podjetje sprejelo drugo odločitev. Nokia se je povezala z Microsoftom. Nokia bo kot glavni operacijski sistem za svoje nove pametne telefone uporabljala Windows Phone. To pomeni, da bo Nokia postopoma opustila Symbian kot glavni sistem za svoje pametne telefone. To je bila velika sprememba za podjetje. Leta 2011 je Nokia izdala tudi Nokia N9. Uporabljala je Migo in njen dizajn je bil zelo drugačen od prejšnjih pametnih telefonov Nokia. Uporabljala je zaslon na dotik in poteze s prsti za upravljanje telefona. Vendar pa Nokia ni več uporabljala Migo kot glavni sistem. Podjetje se je zdaj osredotočilo na Windows Phone. Tukaj se je začela serija Lumia. Nokia Lumia 800 je bil eden prvih Lumia telefonov, ki je izšel leta 2011. Sledili so še drugi Lumia modeli. Veliko Lumia telefonov je imelo lep dizajn, Nokia pa je bila še vedno znana po odlični izdelavi strojne opreme. Toda je imel Windows Phone veliko težavo. Imel je manj aplikacij v primerjavi z iPhonom in Androidom. Danes so aplikacije zelo pomembne pri izbiri pametnega telefona. Če je bila priljubljena igra, aplikacija za družbena omrežja ali kakšna druga storitev na voljo za iPhone in Android, ne pa tudi za Windows Phone, je bilo ljudi veliko težje prepričati, da preidejo nanj. Zato, čeprav so bili telefoni Lumia odlični, je imel Nokia težave, da bi si opomogel. Medtem ko sta iPhone in Android rasla, se je tržni delež Nokia na trgu pametnih telefonov še naprej zmanjševal. In v naslednjih letih bo ta težava pripeljala do ene same odločitve. Posel z mobilnimi telefoni pri Nokii se je še naprej spreminjal. Pojavil se je še večji problem. Veliko razvijalcev ni želelo ustvarjati aplikacij za Windows Phone, ker ga je uporabljalo le malo ljudi. In veliko ljudi ni želelo kupiti Windows Phone, ker je bilo malo aplikacij. Medtem ko se je to dogajalo, so se prodaje Nokia pametnih telefonov še naprej zmanjševale. Podjetje, ki je bilo nekoč vodilno na svetu, je hitro zaostajalo na trgu pametnih telefonov. Septembra 2023 je Nokia sprejela veliko odločitev. Napovedali so, da bodo skoraj celoten posel z mobilnimi telefoni podjetja prodali Microsoftu za 5 milijard 400 milijonov evrov. Prodaja se je zaključila aprila 2014. Microsoftu pa je pripadal velik del Nokiinega posla s proizvodnjo mobilnih telefonov. To pomeni, da Nokia, ki je bila nekoč največji proizvajalec mobilnih telefonov na svetu, ne izdeluje več neposredno svojih telefonov kot nekoč. Toda tudi Microsoftov nakup ni bil uspešen. Leta 2015 je Microsoft utrpel velike izgube pri nakupu Nokiinega telefonskega posla. Izguba je dosegla približno 7 milijard 600 milijonov dolarjev. Zaradi tega je veliko zaposlenih v telefonskem oddelku izgubilo službo. Preprosto povedano, Microsoftu ni uspelo rešiti nekdanjega mobilnega poslovanja Nokie. Vendar je pomembno, da je ena stvar jasna. Nokia kot podjetje ni izginila. Prodali so velik del svojega posla, ki se je ukvarjal s proizvodnjo mobilnih telefonov. Nokii so ostali drugi deli njenega poslovanja, predvsem proizvodnja opreme za komunikacijska omrežja. Leta 2015 je Nokia ponovno naredila velik korak.
Kupili so telekomunikacijsko podjetje Alcatel-Lucent v poslu vrednem približno 15 milijard 600 milijonov evrov. Zaradi tega je še dodatno razširila svoje poslovanje na področju komunikacijskih omrežij. Medtem pa se je ime Nokia vrnilo tudi na mobilne telefone. Finsko podjetje z imenom HMB Global je pridobilo pravico do uporabe blagovne znamke Nokia na mobilnih telefonih. Kasneje je HMD izdal telefone z blagovno znamko Nokia na Androidu in preproste telefone s tipkami. Leta 2017 se je vrnil tudi Nokia 3310 v novi različici. Podoben je priljubljenemu staremu modelu, vendar ima barvni zaslon in novejše funkcije. Toda mobilni telefoni niso več glavno poslovanje podjetja Nokia Corporation. Podjetje se zdaj bolj osredotoča na izdelavo tehnologije in opreme, ki se uporablja za mobilne signale in internetna omrežja. Še danes je izdelava opreme za mobilna, fiksna in druga komunikacijska omrežja še vedno velik posel podjetja Nokia. Leta 2026 je bilo njegovo glavno poslovanje usmerjeno v omrežno infrastrukturo in mobilno infrastrukturo. Tako da Nokia v resnici ni izginila, izgubila je le svojo nekdanjo moč kot kralj trga mobilnih telefonov. In še vedno ostaja veliko vprašanje, zakaj se je to zgodilo. Ne zato, ker Nokia ne bi znala izdelati dobrega telefona. Imela je veliko odličnih inženirjev. Njeno ime je bilo močno in milijoni ljudi so zaupali tej znamki. Težava je bila v tem, da se je trg mobilnih telefonov zelo hitro spreminjal. Sprva so bile pri mobilnih telefonih pomembne stvari: klici, sporočila, dober signal, dolga življenjska doba baterije in trpežno ohišje. Potem pa je prišel iPhone. In ko je prišel še Android, se je tekma spremenila. Pomembnejši so postali zaslon na dotik, internet, aplikacije in uporabniku prijazna programska oprema. Nokia je še vedno močna pri izdelavi samih telefonov, vendar pa je imela težave pri razvoju programske opreme in sistema aplikacij, ki bi lahko konkurirali Applu in Androidu. Nokia je sprejela tudi nekaj odločitev, ki niso bile uspešne. Opustila je Symbian in ni nadaljevala z Migo kot glavnim sistemom. Namesto tega se je odločila staviti na Windows Phone. Tega tudi ne moremo zagotovo reči. Ni nujno, da bi bila Nokia uspešna, če bi izbrala Android. Vendar je jasno, je Android hitro rasel, medtem ko je imel Windows Phone težave z dohitevanjem. Zato se je v samo nekaj letih položaj Nokia spremenil. Iz podjetja, katerega mobilne telefone so uporabljali skoraj povsod, je postalo podjetje, ki je skoraj izginilo z glavnega trga pametnih telefonov. Vendar pa obstaja še en pomemben del zgodbe. Veliko nekdanjih zaposlenih v Nokii ni izginilo iz tehnološke industrije. Nekateri so se preselili v druga podjetja, drugi pa so ustanovili lastna podjetja. Tako so znanje in izkušnje, pridobljene v Nokii, pripomogle tudi k razvoju tehnološke industrije na Finskem. In tukaj lahko vidimo, zakaj je zgodovina Nokie nekaj posebnega. Začela se je leta 1865 kot podjetje, ki je proizvajalo celulozo za papir. Nato je vstopila na področje elektrike, gumijaste izdelke, kable in elektroniko. Ko so prišli mobilni telefoni, se je Nokia ponovno spremenila in postala največja. Toda ko se je tehnologija spet spremenila, ni več uspela slediti dovolj hitro. Današnja Nokia ni več tista Nokia, ki smo jo poznali v času telefonov s tipkami, a podjetje še vedno obstaja. Še vedno razvija tehnologijo, ki pomaga pri delovanju komunikacijskih omrežij v različnih delih sveta. Zgodba Nokie je lep opomnik za podjetja. Tudi če je podjetje veliko in znano, ga lahko drugi prehitijo, če ne sledi spremembam. Ena najpomembnejših lekcij je, da ne smemo postati samozadovoljni, ko je podjetje uspešno. Ko so prodaja visoka in je blagovna znamka prepoznavna, je lahko misliti, da bo vse v redu tudi v prihodnjih letih. Toda trg se hitro spreminja. Pojavljajo se nove tehnologije, novi konkurenti in novi načini, kako stranke nakupujejo. Zato je inovacija zelo pomembna. Inovacija pomeni ustvarjanje boljšega izdelka, storitve ali načina dela. Ni nujno, da gre vedno za veliko iznajdbo. Lahko gre za preprosto spremembo, ki olajša življenje stranki. Na primer, hitrejša dostava, enostavnejše plačevanje, bolj preprosta spletna stran ali hitrejša podpora strankam. Čeprav je sprememba majhna, je pomembna, če rešuje resničen problem. Podjetje mora tudi poslušati svoje stranke. Ni dovolj, da podjetje samo meni, da je svoj izdelek dober. Stranka je tista, ki se na koncu odloči, ali bo izdelek kupila in uporabljala. Če se pritožbe glede izdelka ponavljajo, je treba takoj ugotoviti, v čem je težava. Ko se na trgu pojavi nov izdelek, ki ga ljudje hitro vzljubijo, je treba tudi raziskati, zakaj je tako. To pa še ne pomeni, da ga mora konkurenca posnemati. Pomembno je razumeti, kaj stranka potrebuje in kako ji to lahko bolje zagotovimo. Pomembna je tudi celotna izkušnja stranke.
Ni izdelek ni edini razlog, zakaj nekdo kupuje ali se vrača. Naprimer, hrana je lahko okusna v določeni restavraciji. Ampak če je treba predolgo čakati in je naročanje težavno, se stranka morda ne bo več vrnila. Izdelek v spletni trgovini je lahko dober, ampak če je postopek nakupa zmeden ali je dostava vedno zamujena, bo stranka morda raje kupila pri drugem prodajalcu. Zato mora podjetje pogledati celoten proces, od trenutka, ko stranka prvič vidi izdelek, do zaključka nakupa in uporabe izdelka. Še ena pomembna lekcija je, da se hitreje odločimo, ko je jasno, da prihaja do sprememb. To ne pomeni, da se moramo odločati prenagleno, še vedno je potrebna raziskava. Ampak tudi ni dobro, če je postopek predolg. Če so samo sestanki in načrti brez dejanskega ukrepanja, vas lahko prehiti drugo podjetje. Bolje je najprej narediti majhen preizkus. Če imate nov izdelek, najprej naredite manjšo serijo. Če imate novo storitev, jo najprej preizkusite pri nekaj strankah, poglejte, ali deluje. Če so rezultati dobri, potem povečajte obseg. Na ta način lahko podjetje inovira, ne da bi tako izpostavilo celotno podjetje velikemu tveganju. Pomembni so tudi zaposleni, ker so prav oni pogosto prvi, ki opazijo težave. Prodajna ekipa sliši, zakaj stranke nočejo kupiti. Služba za podporo strankam opazi ponavljajoče se pritožbe. Inženirji so lahko prvi, ki opazijo, da je tehnologija zastarela. Zato mora biti vodstvo sposobno poslušati. Če se zaposleni boji povedati o težavah, lahko vodstvo za resnično stanje izve prepozno. Dober vodja si ne želi slišati samo dobrih novic. Želi tudi takoj izvedeti, kaj ne deluje. Lažje je rešiti težavo, dokler je še majhna. Še ena lekcija je, da ne smete staviti celotnega podjetja na en sam vir prihodka. Če skoraj vsi prihodki prihajajo iz enega izdelka, lahko nastane velika težava, če povpraševanje po njemu pade. Vendar pa tudi ni dobro se ukvarjati s preveč različnimi dejavnostmi, ki niso povezane med seboj. Bolje je imeti nekaj izdelkov ali storitev, ki so še vedno povezani z glavno dejavnostjo podjetja. Na ta način obstajajo drugi viri prihodka, vendar podjetje ne izgubi osredotočenosti. Pomembno je tudi pogledati, kam gre trg, ne samo, kaj je trenutno močno. Naprimer, prodaja nekega izdelka je morda še vedno velika. Če pa se število uporabnikov vsako leto zmanjšuje, je to znak, da se je treba pripraviti. Medtem je lahko nek nov izdelek trenutno še majhen. Če pa število uporabnikov hitro narašča, lahko v prihodnosti postane velik del trga. Zato se podjetje ne sme spraševati le, ali je naša prodaja še vedno močna. Vprašati se je treba tudi, kaj se hitro spreminja na trgu. Še ena pomembna lekcija je, da se ne smemo bati ustvariti novega izdelka, tudi če bi to lahko zmanjšalo prodajo starega izdelka. Naprimer, če podjetje še vedno zasluži staro storitvijo, vendar si ljudje bolj želijo nove digitalne različice, je bolje ustvariti tudi digitalno različico. Možno je, da se bodo prihodki od stare storitve zmanjšali. Toda če podjetje ne bo ukrepalo, lahko konkurenca ustvari boljšo različico in prevzame stranke. Boljše je, da tvoj novi izdelek nadomesti starega, kot pa da to stori konkurenca. Pomembno je tudi, da ima podjetje jasno, kateri problem stranke mora v resnici rešiti. Naprimer, pri taksi podjetju ne gre samo za taksije. Stranka potrebuje, da varno in hitro pride na svoj cilj. Restavracija ne prodaja samo hrane, pomembni so tudi hitrost, priročnost in dobra postrežba. Ko je podjetju jasno, kaj stranka resnično potrebuje, je lažje videti, kako naj se podjetje spremeni. Denar je prav tako pomemben za inovacije. Dokler je podjetje močno, je dobro nameniti proračun za raziskave, testiranje, usposabljanje in nove izdelke. Ne čakajte, da prodaja pade. Začnite iskati nove ideje, še preden se to zgodi. Ko je podjetje še vedno močno, je več denarja in časa za preizkušanje. Ko pa se pojavijo večje težave, so možnosti bolj omejene. Prav tako je treba znati prenehati s produktom, ki ne deluje več. Obstajajo podjetja, ki še naprej vlagajo v izdelek, ker so že vložila veliko denarja vanj. Dosedanji stroški niso dovolj dober razlog, da bi nadaljevali z izdelkom, ki nima več dobre prihodnosti. Pomembno je preveriti, ali stranke še vedno uporabljajo ta izdelek in ali ima še možnost zaslužka. Če ne, je morda bolje čas, ljudi in denar preusmeriti v boljšo priložnost. Pomembno je tudi, da se veščine zaposlenih prilagajajo spremembam v podjetju. Ko pride nova tehnologija, se morajo tudi ljudje v podjetju naučiti novih stvari. Naprimer, če postaja spletna prodaja pomembnejša, se mora podjetje naučiti digitalnega trženja, spletnega plačevanja in dostave. Če je programska oprema pomembnejša, morajo imeti ljudje znanje za njeno izdelavo in izboljšanje.
Ni dovolj, da samo kupimo novo tehnologijo. Ljudje morajo znati uporabljati tudi novo tehnologijo. Podatki so prav tako pomembni pri sprejemanju odločitev. Podjetje mora vedeti, kateri izdelek postaja bolj priljubljen, kateri izgublja na moči, na kaj se stranke najpogosteje pritožujejo in zakaj nekateri kupci odhajajo. Vendar pa ne sme biti vse le v številkah, še vedno se je treba pogovarjati s strankami. Preberite povratne informacije, poslušajte zaposlene, ki neposredno komunicirajo s strankami. Ko združite podatke in resnične povratne informacije, je bolj jasno, kaj je treba izboljšati. Pomembno je tudi pripraviti načrt, preden pride do težave. Kaj boste storili, če se pojavi nov velik konkurent? Kaj boste storili, če se prodaja zmanjša? Kaj boste storili, če se stroški povečajo? Kaj boste storili, če se pojavi nova tehnologija, ki lahko nadomesti obstoječi izdelek? Ni vam treba natančno napovedati prihodnosti. Pomembno je, da imate načrt, če pride do nenadnih sprememb. Na ta način podjetje ne začne iz nič, ko pride do težave. Še ena pomembna lekcija je, da niso vse nove ideje uspešne. Povsem normalno je, da kakšen preizkus ne uspe. Pomembno je, da je tveganje sprva majhno in da se iz vsake napake nekaj naučimo. Bolj nevarno je podjetje, ki ne poskuša ničesar novega, ker se lahko zgodi, da bo nekega dne ugotovilo, da ga je čas že prehitel. Prav tako je treba vedeti, kdaj je treba poiskati pomoč zunaj podjetja. Ni treba, da podjetje samo razvije vse tehnologije in veščine. Včasih je hitreje kupiti tehnologijo, najti partnerja ali zaposliti novega strokovnjaka. Pomembno je izbrati, kaj naj podjetje naredi samo in kaj je bolje pridobiti od drugih strokovnjakov. Prav tako je pomembna jasna usmeritev vodij. Ko ima vsak oddelek svoje cilje, je podjetje počasno. Jasno mora biti, kaj je prioriteta, kdo je odgovoren in kdaj mora biti delo končano. Ko je smer jasna, lahko celotna ekipa deluje hitreje. Podjetje mora tudi vedeti, zakaj ga stranke izberejo. Lahko je zato, ker je cenejše, lahko, ker je bolj vzdržljivo, lahko, ker je hitrejše ali pa ker je enostavnejše za uporabo. Ko podjetje ve, zakaj ga izbirajo, je lažje zaščititi in okrepiti to prednost. Vendar je treba tudi paziti, če že obstaja konkurent, ki to počne bolje. Na koncu je najpomembnejša lekcija iz zgodbe Nokie preprosta. Današnji uspeh ni zagotovilo za jutrišnji uspeh. Podjetje se mora nenehno učiti. Podjetje mora znati poslušati stranke in zaposlene. Hitro mora zaznati spremembe na trgu. Prav tako mora znati preizkušati nove ideje. In pripravljen mora biti spremeniti tudi izdelek, ki je bil nekoč uspešen, če ga ljudje več ne potrebujejo. Ni treba vsak dan spreminjati podjetja, a tudi ne more ostati enako, medtem ko se vse okoli njega spreminja. Podjetje, ki ima večjo možnost, da bo dolgo obstalo, ni vedno tisto, ki je vedno na vrhu. Pomembneje je, da zna poslušati, se učiti in se prilagoditi ob pravem času.